štartal, volje odlična, ekipa je super. In gremo na morje, za otroke. Moram nekaj narediti, da bo šlo lažje, ne? Tole, legendarna dežela kapca. Zdaj je čist druga, ne? Evo, prvi kraj smo osvojili Pragersko, zdaj gremo proti Ptuju. Neko bo z nami, prav, 2-3 km. Evo ga, tekač je dal še 50 evrov, bravo. Ok, naprej. Zdaj smo se nekaj pogovarjali o polu gasilskega krsta, zdaj pa... Shit, kako smo pa mi visok. Pri stolpu, razglednem v Lendavi in to je cilj prve etape. Radio 1 ponosno predstavlja Deželak junak na poti po Sloveniji.